V središču homilije papeža Frančiška med jutranjo sveto mašo v kapeli doma svete Marte 15. decembra je bil lik Janeza Krstnika. Liturgija nas namreč v teh dneh vabi k premišljevanju in poslanstvu tega človeka, ki je živel v puščavi, pridigal in krščeval. Janez je vse grešnike krščeval, vendar s tem predhodnim majhnim korakom naprej. Vedel je namreč, da bo preostalo pot po tem koraku storil Gospod. In ti ljudje so se spreobrnili. Papež Frančišek je pojasnil, da je bil Janez Krstnik pastir, ki je razumel situacijo ljudi in jim je pomagal iti naprej z Gospodom. Veliki si lahko dovolijo dvomiti prav zato, ker so veliki. Prepričani so o svoji poklicanosti, toda vsakič, ko jim Gospod pokaže novo pot, po kateri naj hodijo, podvomijo. Toda to ni pravoverno, to je krivoversko, to ni Mesija, ki sem ga pričakoval, to je delo hudiče in prijateljev, ki mu pomagajo. Veličina Janeza, velikega, poslednjega v tisti vrsti vernikov, ki se je začela z Abramom, tistega, ki oznanja spreobrnjenje, tistega, ki ne uporablja polovičnih besed, da bi obsodil vzvišene, je torej tudi v tem, da mu je na koncu življenja dopuščeno podvomiti. To je program krščanskega življenja. Prvi korak je stvari govoriti z resnico in od ljudi sprejeti tisto, kar lahko dajo. Prosimo Janeza za milost apostolskega poguma, da bi stvari vedno govorili z resnico apostolske ljubezni, da bi ljudi sprejemali z malim, ki ga lahko dajo, prvi korak. Preostalo bo naredil Bog. In tudi za milost dvomljenja, pogosto, morda na koncu življenja, se nekdo lahko vpraša, toda ali je res vse tisto, kar sem verjel, ali je le fantazija. To je skušnjava proti veri, proti Gospodu. Naj nam veliki Janez, ki je najmanjši v nebeškem kraljestvu in je zato velik, pomaga na tej poti po Gospodovih sledeh.